Bog dej, Bog vas blagoslovo, tle imam zdaj le nova okna. Windows 2020, pogled proti Triglavu in nova okna za ljudi, ki verjamejo v Jezusov drugi prihod, je pa Jakob Lorber Janez za v veliki evangeliji. Tukaj zraven je Radenska, da boste videli, koliko je tega gradiva za prebrati. Jaz sem tole prebral zdaj v enem letu pa pol. In vsaka knjiga ima približno 450 do 500 strani. In vse skupaj je okrog 4000 strani. Zelo čez palec povedano. In tukaj noter v temu Janezovmu evangeliju velikemu, ki ga je napisal Jakob Lorber po nareku Svetega Duha, je saj petkrat omenjeno, da bo Jezus prišel nazaj, ko bo minilo manj kot 2000 let. To pa je govoril leta 30 do 33. Da bo minilo manj kot 2000 let. In notri je omenjeno, da se bo vrnil k poganom in ne več k Izraelcem. In da se bo vrnil k ajdom. Torej upam, da ste pripravljeni na Jezusov drugi prihod in na ureditev Božjega kraljestva na zemlji. Za enkrat bo to vse, potem bom pa probo še kakšne pomembne odstavke prebrati ven iz tegale Janezovega velikega evangelija. Nekaj sem vam že zanč povedal, ostalo bom pa drugič. Bog vas blagoslovil, ajde živi Bog.